Ebel Acroni Jesenice danes gostuje v Gradcu. Še bolj izrazite priložnosti. Kevin Mitchell še vedno na ledu. A sedaj Brendan Jarema. Berem gol! Franki Berem sijajno izpeljano. Podnaročeno za snajperja v vrstah Olimpije. Odigrajo tiste skoraj 30 sekund, hitro grejo na menjavo, da pridejo sveži igralci leti in svoje nalogo odpravijo. Sedaj pa priložnost Brendan Jarema! Gol z razdalje znova! Brendan Jarema, drugi zadetek v tej sezoni za tega Karačana. Upajmo, da se je končno tarja. Plošček pred vrata, kjer je Furlan in gol. Kaj pravi sodnik? Zadetek velja. Minuto in 4 sekunde pred koncem. Samo 6 sekund so potrebovali Beljačani. Kateri niso šli, oziroma ki niso